Lidl Slovenija predstavlja. Če še nimate lastnega trebuha, ne se sekirati. Zgodil se vam bo sam po sebi. Zakaj imaš pa enega strica na barki? Mislim, samo vprašam, nič ne obsojam. Živjo, jaz sem Vinko Moškec. Danes bomo delala brodet iz kotlička. Žar legende se vračajo. Spremljaj nas na spletni strani Žar legend. Lidl, preprosto več za vas.